Slovengradcu je stranka Zares pred dnevi organizirala svojo konvencijo, kjer so načrtovali naskok na Evropski parlament, no kasneje pa še na slovenskega. Predsednik Gantar nam je na konvenciji zaupal, da je obdobje relativnega volilnega miru končano in da bodo seveda na konvenciji predstavili svoj program. Pa prisluhnimo, kaj je ob tej priložnosti povedal. Predvsem je naša dejavnost v naslednjih mesecih usmerjena v tri področja. Prvič je spremembe političnega sistema, ki bodo omogočile večjo preglednost in večji vpliv volivcev na to, kdo je izvoljen. Druga zadeva se nanaša na spremembe, ki jih Slovenija mora doseči v svoji evropski politiki. Nimamo več domače in nimamo več evropske politike. Slovenska politika je lahko samo evropska in kot taki moramo tudi nastopati. Ne moremo si privoščiti več tega, da gremo v Bruselj z enim predlogom, kot po pravilu pa se vračamo z nekim tretjim predlogom. Moramo oblikovati nova zavezništva znotraj Evropske unije med tistimi, ki mislijo podobno kot mi in med tistimi, ki sedanjo politiko ekstremnega varčevanja in uničevanja gospodarstva v manjših državah niso zadovoljni. A čudoviti predlogi, kako mislite volilce prepričati, da so ti predlogi pravi? Ja, poskušamo predvsem pokazati, da sedanja politika ni dobra in da je to, kar ponujamo, realna alternativa. Še enkrat, mi ne zagovarjamo, da bi šli iz Evrope, to da menimo, da se mora Evropa spremeniti. In sicer tako, da se bodo upoštevali tudi glasovi tistih, ki do sedaj niso imeli zadosti zraven, besede zraven, to smo tudi mi, da se zadnje hočemo samo to, na kar smo že pristali in to je za enakopravno vključitev Evropsko unijo. Volivce stranka Zares nagovarja tudi na lokalnem nivoju, no o tem pa z gospodom Borisom Rajem, predsednikom mestnega odbora Zares Slovengradec. Ja, mi smo, kot veste, ves čas tega mandata zelo aktivni, tako v občinskem svetu, kjer smo pravzaprav izpolnjevali program stranke in tudi interni program našega mestnega odbora. V tem kontekstu so javnosti znana področja delovanja. Mi smo veliki zagovorniki zlasti transparentnosti in zakonitosti delovanja tako formalnih organov občine, javnih zavodov in seveda tudi politike, ki se giblje in ki deluje na tem področju. Uspeli smo v občinski politiki doseči tudi spremembe poslovnika občinskega sveta, kjer je novo poglavje preprečevanja korupcije in pravzaprav tudi preprečevanja konflikta interesov. To je na tej pravni plati. Veliko smo pa dosegli tudi pri vseh ostalih področjih delovanja naše skupnosti, kjer zaradi dobrih priprav, zaradi poglobljenega, bi rekli, delovanja na področju problematik, ki jih ima naša občina, zelo veliko, lahko rečem, prispevamo k temu, da so se mnoge stvari v naši občini uredile. Ob tem seveda ne morem mimo tega, da smo tako v prejšnjem obdobju in tudi sedanjem obdobju dobro sodelovali z vodstvom mestne občine Slovengradec, tudi z drugimi organi, zlasti strokovnimi službami in da smo na tak način z obliko sodelovanja, s konstruktivnim pristopom uspeli uveljaviti mnoge, bi rekel, točke iz našega programa. Pri konvenciji je sodeloval tudi Gregor Golobič, ki pa se, kot nam je zatrdil, v politiko ne namerava vrniti, ker... Na nek način ni prijetno biti tam, kjer nisi zaželen. Jaz sem začutil, da na nek način nisem zaželen, saj ne v takšni meri, da bi to pretehtalo zaželjenost, ne, in to velja upoštevati. No, na vprašanje, kakšno je njegovo mnenje o aktualni vladi, pa nam odgovarja takole. Jaz sem nedavno intervju za Večer, če se ne motim, rekel, da je zelo hvaležno biti predsednik vlade potem, ko je bil to Janez Janša. Zato, ker je dovolj, da si samo v nekem političnem smislu normalen, da ne izzivaš ljudi z nekimi agresivnimi, revanšističnimi izjavami, z nekim kulturno-bojnim deljenjem ljudi, da jih včasih tudi poslušaš, da stopaš v nek dialog in to je hvaležna plat, pravzaprav tega nasledstva. Ne? Pahor je užival v tem, to mi je upisano na kožo. Ampak že pri njem se je pokazalo, da to ni dovolj, da problemi države s tem še zmeraj niso rešeni. In Alenka Bratušek je v podobnem položaju. V bistvu je nastopila vodenje vlade, prevzela po eni zelo agresivni etapi, ki se je končala z rekordnim številom ljudi na slovenskih ulicah.
Slovencev ni lahko spraviti na ulice, moraš se potruditi. In prejšnja vlada je ob okoliščinah, ki so že tako napete in je velik upravičenega nezadovoljstva med ljudmi, je k temu še veliko prispevala. In Alenka Bratušek je v tem položaju, ki se zdi samo na verjetno hvaležen, prevzela z nekim normalnim političnim delovanjem, umerjenim, požela prve simpatije, seveda tudi s sprejemanjem odločitev je popularnost pada. Dejstvo je, da doslej več kot neke privrženosti to vrstni normalnejši politiki, kakšnih večjih ambicij, pa ta vlada ni pokazala, da bi se temeljiteje lotila bolj dolgoročnih izzivov, ki so pred slovensko politiko in pred Slovenijo kot celoto.